Lepo zdrav. Uh, Smo včeraj govorili o napadu, jasno, da bom danes govoril o obrambi. V, v naslovu se tema imenuje repertoar, v mož mož možu obrambi se pravi pomeni tisto, kar bi morali imeti na zalogi, na repertoarju, da to našo osnovno obrambo in nam vsem je mož, moža, mentomen, osnovna obramba in še leko imamo znanje, izkušnje, ko igramo dobro mentomen obrambo, potem lahko dodajamo, pa dogradimo še drugo obrambo, zonsko obrambo ali pa kombinirano mečapobrambo. <kuh> Sigurno, da je mož, moža, mentomen osnova. Še vedno je filozofija, posebno jasna ste tudi od ostalih predavatelj, vredno čuli, da še vedno V trenerskem svetu velja pripričanje, da obramba zmaga, obramba plus koks osvaja prvenstva, napad pa polni dvorane, prodaja vstopnice, prinaša atraktivnost košarki, vse skupaj prevedena pomeni, da moramo posvetiti Približno enako pozornost vsem fazam igre, tako napadu, obrambi, transformaciji iz obrambe v napad, in transformaciji iz napada v obrambo. Se pravi, te štiri faze igre. Moramo posvetiti ena, približno enako vredno pozornost, čeprav časovno največ časa, jasno, porabimo za napad. A, to so te zakonitosti, ki. Ki košarko, ki je izredno kompleksen šport, podziguju na kaj več kot tekmovanje, kdo bo dal več košar. Veliko tekem, pa še danes vidite, ko gledate človek kot jaz, vse ima z dolgi leti, dolgimi izkušnjami. Enostavno po petih minutah rečemo: tu dve ekipi tekmujejo, kdo bo dal več košar. To ni košarka, to ni vrhunska košarka, to ni dobro košarka. Kaj ti ne posvečajo, očitno, trenerji pozornost vsem fazam igre. In se pravi, še vedno držite filozofije, da obramba zmaga. Uh, to, kar bom jaz danes skušal na nek način predstaviti, je, da verjetno tudi vi kdaj opažate, ali pa se vam dogaja, da ko igrate moško obrambo, pa tudi segment igre, ko branite, recimo, piktn roll. Ki ga je danes strahovito veliko, in imate izdelano obrambo na pikerolo, recimo, agresivno izkakanje, hrčov, imenovano, da nasprotni kaznuje, ima dober napad, se pravi, in vam daje redno košo. Se pravi, slabo branite ta, s tem načinom branja na hrčov in potem je verjetno v glavah trenerjev, da v timeoutu skuša nekaj spremeniti. Se pravi, če ne gre na en način, je zelo dobro, da imate drugi način, da imate tretji način, da imate četrti način. Če ne gre a opcija, hard show gre mogoče usmerjanje od bloka ali prevzemanje ali zoniranje. Jasno, da je tu poznamo danes vsaj šest načinov razvitih v svetu košarke, šest načinov branja na pikeroli igri. In vrhunske ekipe imajo štiri, pet, nekje celo šest načinov. Saj, poprečne ekipe morajo, saj ne tri načine imeti, kako braniti pique roll. In če gre po A, opcijo, koristimo B, opcijo, če ne gre B, koristimo C, opcijo. Se pravi, to je stvar trenerjev, da v določenem trenutku predseni, in da imajo pač naštudirano, na trenirano to, kar sem imenoval jaz, repertuar. Se prav. To je obveznost, ki pred vami treneri stoji, da vseh teh taktičnih elementih natrenirate, naštudirate, naučite grovce, da lahko spremenite. Včeraj vam je recimo Duško govoril o obrambi indirektnih blokad, se pravi blokad od joga in ste videli recimo tri opcije. Ena opcija je da sledimo šuterja, za katerega delajo vsi blokade. Se pravi ena opcija, sledimo. Nam ne uspeva šuter prihajati od prvega mesta. Potem je jasno, da v tajem avtobrek, aha, striktno iskači ven, prevzemamo, ne dovoli šut. Se pravi druga opcija, striktno iskakanje oziroma prevzemanje. Tretja opcija, če tu to ne gre, čirj ste verjetno slišali, da čuvate Oziroma, da je nasproti vami grajiv odlični strelec, kot je ono menilo včeraj, mislim, da je na varah, pa on ga je Joyce Carrella, dublirani. Se pravi, tretji način podvajanja, dubliranja obrambe na izrejene napadalce. Se pravi, to je že repertuar, A, B, C. Če ne gre ena opcija, gre druga, gre tri druge opcije. Zopet, jasno, to je treba imeti pripravljeno in običajno v scoutingu, v pripravi tekme. Trenerji pripravijo in razložijo, da bomo poskušali, bomo tako rekli. Če ne bo šlo tako rekli, bomo delali tole, če tudi to ne bo šlo, bomo delali tri topične. Na vsak način posel, ki se imenuje, da najboljšega napadalca, streljca zadavimo, ne dovolimo, da se razgradi, moramo narediti na A, B ali C način. Zopet govorim o repertuarju, zopet govorim tem, da na to morate biti pripravljeni. In kritizirati o sami situaciji veliko trenerjev. Ker poslušam tajmaute, ki so danes vzvočili, uh, se veliko ukvarja s tem, kar je bilo. Na mesto, da bi se veliko ukvarjali s tem, kaj bo zelo spremeniti, če vidimo, da na določen način ne uspemo braniti, oziroma da nam je določena stvar problem. Uh, Danes je za dobro obrambo, kot veste, še vedno velja želja, volja. To še vedno velja. E, da je treba imeti željo, voljo, igrati obrambo, to je duhovno včeraj menilo. Jaz mislim, da je treba imeti tudi ustrezne telesne sposobnosti in treba je znati, treba je znati. se pravi, mi moramo igrače naučiti, igrati dobro obrambo, zlasti timsko obrambo ti dobrega napadalca ne moremo braniti ena na ena. Dobrega napadalca ne moremo braniti ena na ena, branimo ga lahko timsko. Se pravi, da mu nekdo višina roki, drugi pomaga, preprečuje, prodovlja eno stran, tretji pomaga na drugo stran, nekdo pokriva hrvase, pravi, da se vsi postavljamo in branimo igralca, ki ima žogo. Kaj ti samo igralec žogo lahko da koš. Se pravi, dobra obramba je timska obramba, dobra obramba je Govoreča obramba, kot ste včeraj slišali, da je največ lapak v obrambi na blokadah zaradi slabega komuniciranja. In še ena stvar, ki jo stalno dodajam, je ponos. Tisto, kar jaz skušam in vedno na nek način provociram pri igrah, je, da razvijem določen ponos, da gre dobro obrambo. Da se ne postijo, da ga nekdo zajede enkrat, dvakrat, trikrat, štirkrat. In ko igralce to upozarjaš, ali mu celo na video pokažeš, pa vidiš, da je vse enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat, na isti način, pa kako ti, ti da ugodno. Pravi, da je vse enkrat, vse je s pavlom prekinjeno. Se pravi, na nek način korak za korakom razvijam nek ponos, da se ne pustijo. In ta ponos, ker detajli odločajo, vam lahne koč prinese vrhunski rezultat. Kajti iz enega na drugega, na koncu, cela ekipa ima ta ponos, hočejo, ne dajo in igrajo dobro obrambo. Se pravi, dobra obramba, da se vseh pet spusti in ga rah. V obrambi se ne da počivati, v opado se da, v obrambi se ne da počivati. Uh, kot sem rekel že prej, umenil sem eno od teh pogojev, da gradimo dobro obrambo, ker so tu ustrezne telesne sposobnosti, vi pa imate in jaz sem vedno imel nekaj igralcev, Ki nimajo nekih izjemnih telesnih sposobnosti. Ti Te igravci lahko pa z mentalnimi sposobnostimi kompenzirajo slabšo motoriko. Se pravi, bolje čitajo, bolje postavljajo se. In jaz sem imel na svoji, svoji, svoji trenerjski poti veliko slabih atletov, ki so znali igrati dobro program, ki so dobro čitali so se dobro postavili, ampak so za glavo reševali določene slabosti, motorične slabosti. Jasno da moš, ki imamo nek repertoar, iznotraj te moš obmožave obrambe je, jasno je moš obmožave mentome na celem terenu, na tri četrti terena, na polovici, na četrti terena. Jasno, da mu danes v glavnem Uh, ukvarjal je z obrambo na četrterena, uh, s tistim, kar bi moral imeti na repertuarju, kot sem rekel. Jasno pa je, da moramo imeti tudi, kot sem že včeraj pomenil, če želimo menjati ritem, če želimo narediti preobrat. Če izgubljamo, moramo na vsak način imeti tudi mož obrambo na celem terenu. Če imamo mlado poletno ekipo, če želimo diktirati visok ritem, če želimo petintrideset minut lomiti nasprotnika, da bi na koncu dobili tekmo, moramo imeti obrambo na celem terenu. Se pravi, kot sem rekel včeraj, veliko vas ima mlade igralce, mlade ekipe in v Sloveniji bo verjetno glede na te ekonomske probleme pa po <koh> vse težje za denarjem, pa tujci reševati tudi klima je danes taka, ne samo v Sloveniji, v celi Evropi, da trenutno pada število tujcev, da bodo naslednja leta omejitve če dalje bolj rigorozne, kar bo prisililo vas, klube, da se boste obrnili nazaj k produkciji, kajti iz nakupa več ne bo šlo, kajti teh sredstev danes ni. In bojo države, zveze, te omejitve samo še bolj zategovale, danes je, da mora biti, kaj se, sedem slovencev, verjetno bo jutri osem, ne pričakujte, da bo več, še manj bo, še več bo pritiska in to je v tem trenutku cela Evropa pod tem pritiskom, vse posod država za državo iščejo zveze, način, kako zmanjšati. Tri leta nazaj, nikoli, se ne bom nikoli pozabil, so ženska domeno, se spomnim, bil final, eurokupa, v Torinu in sta se pojavljali na igrišču, gledal sem na televiziji dve turške ekipe in prva petorka oziroma od desetih gravcev Galata Sarajepa, Bešik Taša, ki sta bila, je bilo devet črnih plus Sandro Nicević se spomnim in jaz sem se, se prijel za glavo, spomnim se, bože mrtev, to je druga Evropska liga, dve turške ekipe tam na turnirju, finale. Devet črnih plus Sandro Ricevič, ki je šel potem v Benetom Senoretu. Pa to ne vodi nikamor, to nima nobenega smisla. Kdo se lahko identificira s to turško ekipo, e, eno ali drugo. Se pravi, uh, so bila leta liberalizacije, se niso šteli tujci, ampak ta leta so menila, da zdaj gre v drugo smer. Tako je šlo gor, dolari v Nisko. Američani pocen, takole je šlo gor, število tujcev, zdaj takole gre navzdol. In temu, primerno, se moramo obnašati, prilagoditi tudi trenerji. <kuh> se pravi, zato pravim, z mladimi igravci igrati dobro obrambo, raznovrstno obrambo, je veliko laže, kot pripeljanimi starejšimi tujci. Veliko laže te mlade igravce usmeriti, da grejo čvrsto, trdo, agresivno, da grejo na celem terenu. Uh, jasno, potem moramo imeti, kar se tiče naše obrambe na partuarju, obrambo, ki jo igramo in ne igramo isto mož, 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 obrambo v trenutkih, ko nismo izkoristili še bonosa štirih osebnih napak. Se pravi, vsako četrtino mi, mora biti ta naša mož obramba agresivna, z velikim pritiskom, z veliko, mogoče tudi riskantnosti, kajti, če izpademo, lahko prekinemo s faulom, se pravi, do bolnoza. Jasno, ko pridemo v obonus, potem mora ekipa trener preštekat meta repertoarje. Drugo, opcija mentobene obrambe, ki po meni, sigurno, manj riskantno, za ja, manj pritiska v smislu prekrška, ker ne želimo, da nas nasprotnik v končni fazi meče, več prostim metu kot mi, ker tu to je ena borba. Danes med dobrimi ekipa, etinsko meče, Večprosti metov ima veliko priznanje, ampak dobiva tekme. Košarka je tu in tekmovanje, dobo pršo do večprosti metov. Zakaj? Zato ker prosti meti dobre ekipe meče osemdeset percent, meti iz igre pa same veste štirideset do petinpetdeset percent, prosti meti osemdeset percent, odlične najboljše ekipe meče devetdeset percent, prosti meti. Se pravi, borba. za čigaj večprosti metov je tako, tu je borba, se pravi, Do bonusa v bonusu ne more biti ista obramba. Potem dobivamo, zgubljamo. Jaz včeraj umenil, ko zgubljamo, jasno, mora naša obramba biti še bolj agresivna, še bolj riskantna, v kakšnem smislu je riskantna, ja. da skušamo presenečati, da skušamo podvajati trep, dublirati in priti do posežka. Ali gledavca na zonalni poziciji, tako gledavca ima. Notranje poziti centre, čili ste bili na primer podvajanja na postapu. Se pravi, moramo igrati drugače, kot zgubljamo. Takrat, ko zmagujemo, ko imamo rezultat, moramo igrati pa bolj kontrolirano, bolj pametno, z manj prekrški, z večmogla prevzemanja, da ne dovolimo odprte trojke in tako naprej. Se pravi, dobivamo, zgubljamo ni isti tip obrambe, če tudi še bi dogovorili o mentalni obrambi. Seveda moramo imeti na repertuarju to široko, pa ožjo varianto, močno že obrambe. Uh, če grem zdaj po vrsti, se pravi, kako, kaj moramo imeti na repertuarju, kar se tiče individualne obrambe, recimo pri prukljivanju igravca, pozicija ena, plemaker. Se pravi, plemaker je en tip igravca, ki ga ima vsaka ekipa. To je drugi tip, v katerem govorim, bo bočniti, dva, tri šotere, običajno. In tretji tip, notranji gravci, štiri, pet centri. Kar se tiče playmakers, kaj moramo imeti na zalogi? Tisto, kar mora imeti po mojem na zalogi vsaka ekipa, je, da dobre playmakere pritiskamo maksimalno ali jih celo režemo od igre pa režemo od igre, saj veste, če je nekdo dominantno osebnost, če je plej v neki ekipi dominantno osebnost, drži vse konce igre v svojih rokah je velik uspeh naše obrambe, če ga uspemo odrezati od igre. To je najlažje narediti na celem trendu, lahko pa tudi na polovici, ko kar oddaš žogo, da je ne odbiješ nazaj. Najboljše, plemek, tudi podvajamo, ne samo na pikerolo, tudi iz igre, enostavno podvajamo, Igravca, ki je odlična podavca. Slabo je premaker, lahko se malo več odbaknemo, ali če ocenimo, da je slab bolj handler, da slabo prenaša, velik pritisk, pritisk kaj ti če je di konsistentni bolj handler, mu lahko odzamemo žogo, ne dovolimo, da enostavno prenese. Pravi, to so možnosti, kar se tiče igravca na poziciji ena. jasno tiskar je po sebi priporočam je da dominantne dobre polemikere režite od igre, vziroma da ga. Čim prej dublirate in prisilite, da vda v žogo, da nekdo drug organizira napad. Se pravi, če nekdo je nekdo v dobri organizaciji, ne dajte mu, da organizira igro. Kar se tiče šuterjev, dva tri Jaz kot sem že rekel in ste tu včeraj slišali, da dobre napadalce ne moramo obrambati en ali en, da jih moramo obrambati timsko. Jaz osebno trdim, da na dobrih napadalcev moramo menjavati večje igralcev, ker danes je težko dobiti danes igralca, ki bo v obrambi 30 minut recimo naredil posel, če je to vaš dominanten x2, da bo delal faule. Da bo prekinjal. Enostavno, po enem, recimo, po dveh, frau, se igrači nekaj potegnejo, skušajo zaščititi sami sebe, da ne bi prehitro izpadli. Zato je jasno, vi, ki to znate predvideti, da enostavno menjate obrambne grobce na najboljši napadalce. Da ne vztrajate ali nekom, da naredi še tretji, četrti, ker ga ne bo naredil. In to vas lahko poškoduje, ubije, kaj ti, ko popusti. Potem se napadalec razigra, in ko se enkrat razigra, ga je težko ustaviti. Se pravi, ker mi za ta tip igrava, dve, tri, ne želimo, da se razliti. Če se razliti, razpuca, potem ga je težko ustaviti. Moramo izvajati velik pritisk, skušati, da čim teže dobi žogo in to po možnosti izven tako imenovanega shooting range, izven pozicije, ki lahko tako šutne. Se pravi, sledimo, pritiskamo na podajo, hočemo ga prisiliti, da če že dobi, da zelo težko dobi žogo, koša, da ne more tako izvedeti, kako hoče. B je opcija, če nam to ne uspeva, da striktno izkačemo, oziroma prevzememo, kaj ti za dobrega šuterja je veliko blokad, dve, časih celo tri zaporedne blokade. Se pravi, da striktno prevzememo in gremo preblizu. In mu odzamejo med, in ga prisilimo, da se na prodor, ker potem naprej razdelimo, kako obreni prodor. Ampak ne dovolimo odprtega medja. In tretje, kar se že omenilo prej, da je že tu čiriv, da se napreduje, tretje je, da ga podvajajo. To ste včeraj videli pri primeru podvajanja po blokadi, po teh zaporednih blokadah, aj se nekaj tega je bilo. Da je X2 sledil, in da je X3 ni sledil svojim ogrovcem, ampak je izvedel podvajanje. To ste včeraj videli. Podvajanje na igravcu žogo. Tisto, kar sem jaz zelo rad počel, oziroma nekaj človeku, in tudi. Te trenerje, ki so nekaj bliž meni, imajo verjetno v glavah to, da dobrega napadalca ne moramo obkrožiti, ena ali pač, potem, da za dobrega napadalca ekipe delajo blokade, veliko bloko. Oziroma, tisto, kar tudi delajo dobre ekipe, je izolacija. Eno takšne izolacije, recimo filec je ena, dva, tri, ki se postavljajo, kaj že dve, tri, pet, štiri, se pravi široka postavitev in tem osvojimo najboljšega napadalca ena dva tri, jaz sem recimo na zadnje, sem, ko sem bil v Zadro se z njim Anders Solom, ki je igralec Ciboni in če je nekdo odličen ena ena je igralec, zarem pa še zaščiten od sodnikov kot Medved, ga ena na ena ne moreš braniti. In jasno da tu je, ena od možnosti je jasno da pripraviš obrambo, da takoj Ga podvojiš, kaj si. Smo ga usmerili na to stran, in tako je bilo podvajanje že tu. Imajo rotacije, se pravi, že tako je tu enostavno podvajanje na najboljšem napadalcu, ne dovoliti, da je ga ena ena in tako je izolacija ponovadi na sredini ali ponovadi na boku, na boku dva, tri recimo najboljši napadalci, spraznejo stran, kaj, en center gor, en center dol, taka razporeditev. Spraznejo stran za najboljšega igralca, ena ena ne moramo ga braniti. Jasno, tako edina možnost, ki jo imamo, je, da ga tako podvojimo. Tako približno izgleda ta rotacija, takoj podvojiti, ne dovoliti, da izvede, da te ena ena prebija, ubija. Se pravi, to so možnosti, kako pokriti dobre zornanje igravce, jasno, kako pokriti slabe zornanje, o tem ne bom govoril, od slabih se lahko odbikamo, več pomagamo itd. Tretji tip, sigurno, treta kategorija igravcev je, So notranji grobci, to so centri širje, pet. Centri danes, vemo, da imamo tri načine, sigurno, kako jih imamo, kako jih imamo, da jih imamo. Pohajamo, imamo tri načine, kako jih moramo znati. Moramo biti na repertoarju širje ali pet, da ga pokrijemo, z roka, kar je standardno, držimo ga z roka in ga potiskamo čim bolj dol, tako da ne dovolimo, da stoji na liniji koš žoga da ga zrinjamo z boka, tega največ, to je standard, to je jasno, vse ekipe morajo vrniti. Druga opcija je, da ga pokrijemo s prednje strani, to pokrijemo centre, ki so izredno dobri napadalci, držimo s prednje strani in centre, ki so slabi napadalci, to je tretji način, jasno, enostavno pokrijemo zadaj, stojimo za njim in smo stalno pripravljeni veliko pomagati, gor, dol, levo, desno, kajti ta center je slab napadalci. Se pravi, spride z boka ali z zadaj. Imamo naslednji korak, ki pomeni, da tem centrom, ki so odlični napadalci in ki jih po principu, ki sem ga omenil prej, ne moremo obrniti ena na ena. Moramo imeti pripravljeno B- in C-opcijo, ne moremo ga obrniti ena na ena. In ker nas dober center lahko ubije, moramo, ste že včeraj videli, imamo eno od tih možnosti, je takojšnje podvajanje. Če ste pri obrambi in direktni blokadi videli, recimo, primer prevzemanja, in tako je trenutko, celo je, kot je Duhko rekel, postimo, da dobijo žogo tojest ne bi tako rekel, jaz bi se boril, da ne dobi žogo. No in takoj, ko dobi žogo, takoj podvajane kontakt obih dveh, velik pritisk, da enostavno ena na dva ne more priti center do akcije na koš. Še ena opcija, ki je tudi veliko koriščena je, spet govorim o centru, ki ga ne moremo pokriti, pravi, brez prevzemanja recimo da je tu recimo dajmo štirko in da živi ga naš ik štiri in to je odličen napadalec. Mi vemo, da ta naš igralec ne more pokrit odličnega napadalca ena ena. Se pravi, tisto, kar v takšnih situacijah zahtevamo od njega, da mu, se, da mu je zelo blizu in da mu odzame eno stran, se pravi, ne dovolimo v prodoru sredino in na znak, ki ga imamo, ja, da takoj, ko izvede Akselov, tako da podvojimo obrambo. Naredimo tako imenovani zid, in tu dvojimo obrambo. Tako da se, se pravi, x4 ne dovoli prodor v sredino, x5 ali x3, kdo koli je tu, drži ali tega grevca ali tega grevca, eno od teh rotira in tako da naredimo tako imenovani zid, in podvojimo obrambo. Prav to so tri možnosti, kako držimo notranjega groovca, kako uspešne centre limitirati, onemogočiti. Uh, Največje, kar se kolektivne taktike tiče danes, pik en roll igre v napadu. Pik en roll, pik en roll do nezavesti pik en roll. Prav, nekateri ekipe ne grejo več kaj druga, kot preneseš žogo in grejo pik za pik. Prvi pik, drugi pik, tretji pik, do nezavesti pik. Obrambo, pik je rola, jasno, kot sem že prej v uvodu pomenil, vi morate imeti pripravljen več na račun. Trener, ki gleda, kako dobiva koš za košem, na en način branjenja, ne bo uspešen trener. Trener, ki je hitro konsultira, ah, Ziskakarjem ne gre, maja naštudirano, nas kaznujejo, spraznejo stran, pa kaznujejo nas. Eh, moramo spremeniti način branja. Lani je imel seminar, na seminarju predanje, če se spomnite, Jusup. In ker je Jusup en, en trener, ki je bil predvsej pod mojim plivom, čas zahodo, pa je bil po mesecu dni v Ljubljani, pa je spremljal naše treninge in tako naprej. Je približno povzel, čeprav sem slišal, da ne čisto točno. In predstavil ta moj koncept obrambe od pikerola, to je šest načinov, pri čemer ne, ne mislim, da morajo imeti vsaka ekipa, da morate mi vi imeti šest načinov, kako obraniti pikerola. Da imate pa vsaj tri, štiri, je pa nujno. Kajti sicer, ko vam na en način prebijajo, če ne spremenite, bote, vas bo ta pikerol igra nasprotnika ubila. Jasno, danes je največkoriščen princip uh, iskakanja, iskakanja tako imenovani harčov. Harčov je največkoriščen, danes so obrambe agresivne, iskačejo in proti določenim tipov igralcev, ki lahko šutnejo tako in za pika, danes enke dvojke, ki največji igrajo pika roll igro, lahko tako in za bloka šutnejo in okukel obramba ne izkače agresivno, po meni je to neoviran šut, neoviran šut, kar ne želim. Drugi način, ki je vezana, često na tale izkakanje je prevzemanje. Sigurno vse ekipe morajo naštetiti oziroma imeti naštudirano prevzemanje in danes večer manj z igrači z zunanjimi, pa s četvorko prevzema. Četvorka Pike, ki so največji, ali pa veliko večer potiskajo po pišti, se veliko prevzema. Tudi nektine s peticami se prevzema, malo pa tudi vi. Pa tudi na ostalih tekmah, vidite, imajo določene petice, ki so pa prepočasne, pretromele, da, da izkočijo. Kaj še le da prevzemajo. Kaj ti če prevzame ena eno, ker je počasen, nespreten. Ga ta en, ga lahko to pribije in tako naprej, hočem reči, da določeni gravci niso v stanju, da izkačajo, oziroma da prevzemajo. In v takih situacijah je uh, jasno, recimo nekatere peticije, oziroma imate med pravilo s štiri ja, spet ne. Uh, tem je. Zoniranje, ravno te petice, ki sem rekel, da niso primerne za izkakanje ali za prevzemanje, jih često trenerji postavljajo, da zonirajo. In potem za zvorenega igrača, ki brani napadalce z žogo, to pomeni, da ga sledi tudi za njim, za hrbtom in se mu zalepi za hrbet in ne dovoli, da šutne, tudi če zanim, zaključko, ne dovoli, da šutne, se pravi, da ga usmeri v Prodor in če prije do moškega Prodora, prije do vertikalnega prevzemanja, prije do vertikalnega prevzemanja. Se pravi, še vedno je pa ta x1x2 zadolžen, da na sredini poti ne dovoli šut, kaj ti tu pomoči od petice nima, pomoč jo ima, ko gre ta igralec v Prodor, ker ga čaka naš malce sicer počasnejši, ampak višji gravitacijski je sposoben ta prodor parirati. Se pravi, zorniramo, pariramo. Zopet govorim, x ena ne sme dovoli čut, kaj ti če dovoli, x pet nam je v raketi, korak v raketi ali dva, če dovoli tu neoviran šut, potem je, potem je zadeva brezpredmetna oziroma zgobljena. Jasno, ne pride poštev, da gre za blokom, mora iti za njim po njegovi poti, prav, če tudi mu stoji za hrbtom in ima stalno roko nad njim, da ga čuti napadalec njegov da, dih na, ovrat, na ovratniku in jasno mu odzame med in ga prisili na prodor. To prav so situacije, ko imate centra, ki je počasen. Potem je Uh, usmerjanje od bloka, usmerjanje od pika, to se zlasti koristi veliko pri bočnem, pika rolo. Danes veliko ekip napadalca žoga usmeri od bloka, ne dovoli, da gre v sredino, zlasti na boku. Sledi pomaganje, vračanje ali pri močnem prodoru celo prevzemanje. To tudi poznate, uh, usmerjanje od bloka, ki je zelo primerno v kuk, ker ta 5-4 ni dober tri-point šuter, v kuk je dober tri-point šuter, potem ta obramba ni dobra. Pravi, če je tu neka počasnejša, slabša petka z lahkoto to igrate, če je tu neka zlogibljiva četvorka, odlični pik-point šuter. Je to manj primerno. Za, kako kar pa vidite, je nekdo s centrum, ki nima trice, igra, pikano vtu na boku, jemlite sredino in z lahkoto boste odpravili. Uh, Potiskanje, potiskanje tega načina branja pušč, tega načina branja pike roll je danes manj, pride po določenih situacijah še vedno zelo prav. Pomeni, kadarkoli smo izven ščitnega range, lahko z glasom jasno ubrajenega gravca upozorimo in da mi potisnemo centra malo proti ven in dajemo s tem tudi prostor, da je naš obramni igralec za blokom, za blokom in da z lahkoto pokrije v zoni šuta, kamor je prišel zdaj, je igral žogo in je v pravem trenutku tu. Se pravi, tu gre v vseh situacijah izven šutinga range ali na slabše šotere. Če je nek pleš slab šoter, vemo, da mora šutati Takoj za bloka z lahkoto igrate to obrambo, potiskanje, štirko oziroma petko potisnete, ga malo vržete iz ravnotežja, se ne more hitro odvajati itede in, in, in naredite prostor za obramnega igralca x ena x dva zlasti slabšega šuterja, da, da gre po zadnji strani. Zadnji, čeprav naj bi rekel, da je najbolj, najmanj važen, nisem jih rangiral po važnosti, je podvajanje, ali dubliranje. Dubliranje na pikerolo, recimo izjemno primerno na izredno dobre šoterje, izjemno primerno, ko zgubljate tekmo, ki jo morate nekje nadid, skušati presenetiti, igrati malo riskantno, izjemno primeren, izjemno primeren. Jas kolikor koli je bila tekma zadnja črtina, da smo v nekem pozgubljenem položaju, obvezen, tako je ta način, tako je ta način po meni, da na pikerolo. Oba dva za igralcem in dokler ima žogo v rokah, dokler ima žogo v rokah, sta obadva na njemu. Kontakt tu da ne more vmes, dvignem roke, prisilimo ga na počasno podajo, jasno, ne more šutnat, mora podat, z delom roga prisilimo, da poda, počasno podaja, to je podaja od tal ali lobana podaja. In jasno, ker mi v tem trenutku v haesesu puščamo agravca, ki je najdelo žoge, rotiramo tako, jasno, eh, lahko puščamo agravca, ki je najdelo žoge in potem to počasno podajo presekamo. Se pravi, to je ta način zelo primeren, kot sem rekel, za odlične napadalce, ki igrajo odlično picker roll, niti niso pravi mojstri picker roll-a, se izplača. Podvajate obrambo, dobivate obrambo, in obvezno koristite, ko izgubljate tekmo. Takoj dobivate na pikniku. Izkušate presenetiti, ukradeti žogo. In ker je tega pikena rola danes veliko, sem rekel, da po meni eden od ključev vaše uspešne obrambe je, da imate na repertuarju vsaj tri če ne štiri izmed teh šestih načinov. Jasno je, mogoče obstaja še sedmi, jaz ga ne poznam. Ali še kdo pozna, kako dodatno način branja pick and roll-a? Mislim, da, da, da sem povednošteval vse, ki obstaja danes na svetu. Dobro, potem je, ne bom se za velik zadržaval, ker sem že preomenil, Na teh in skušamo jasno. Jaz zagovarjam tu to tezo. Recimo, jasno, da s treneri imamo pač svojo filozofijo. Jaz zahtevam od igravcev, da stojijo na zgornji strani, stalno med Jogo in njegovim igravcem. Jaz zahtevam, da so nizko vstavo na henčeku da niso ravni z rokami gor, kaj ti napadalec te bo malo odrino, pobegno in ga ne sadiš več, da si nizko s henčekom za eno roko v kontaktu, jasno da ga ne držiš, samo eno roko in da če on potiska vate, ti potiskaš v njega in zadržiš ravnotežje. In potem, ko pride do finte in sprinta na eno ali drugo stran, slediš tudi, če si korak za njim. In zdaj v tej fazi Ko napadalec upočasnjuje na koncu, zato ker sprema žogo, ti pospešiš in skušaš pritiskati, da ne rečem celo sekati to podajo. In jasno, ker imamo tu še dokaj dober pritisk na žogo, da podaja ni tako enostavna, lahko malo slabšo ali pa počasnejšo podajo preseko. Se prav tu napadalec v tem delu upočasnjuje, ker sprejema žogo, se dostavlja, obrambni igralec pospešuje, skuša pritisniti, da ne rečem celo preseka to podajo, sami veste, če to podajo presekamo, imamo lahek, odprt med polagane na drugi strani. In tisto, kar, smo, kar si posebej želimo, je, da jasno, da ne dovolimo, da ta naš šuter oziroma nasprotnikov lahko sprejema žogo. Potem jaz tudi zagovarjam pomoč, ki se jim nujne, pomoč iz vrha, splošno. Ko pridejo napadalci ven, veliko njih gre celo malo bolj površno, kar je še vrtejše brant, je le branba za njim, splošno. Če je čisti krl, potem je jasno, ekšturi morajo biti, če gre čisti krl, ekšturi telesno papira, če gre nekaj više površno. Običajno jih štiri že ne morejo drug pomagati, ker je že previsoko in nevarnost takojšnje direktne podaje v globino. Se pravi, če gre tako, kot grejo več kašuteri tu proti vrhu rakete, je ta hell from the top tisto, kar ga zmede za trenutek, da takoj ni šutne ali damo čas obramljenim lovcom, da pride za njim, zato za trenutek pomagamo in se vračamo. Jaz zagovarjam to teorijo hell from the top, pomoč z vrha da bi sprijčil, da bi sprijčil neoviran šut. Jasno, tu prevzemanja kakšne velike filozofije ni. V, v določenih situacijah čuvanja izrednega šuterja zagovarjam to to, da usmeri obramni igralec šuterja na stran štiri. Jasno zakaj. Se pravzaprav se postavljamo tako, z opet nizko gardo, ustavom, s hand-checkingom in ga teramo, da gre na stran dva in enostavno sprintamo zanim, ja, oziroma imamo dogovorjeno prevzemanje. Čega uspemo naterat, da gre tja kamor mi želimo in to smo dosegli veliko, to je cela filozofija obrambe. Prisili napadalce, da delajo tisto, kar mu obramba dovoli, ne kar hoče. Jasno, za napad je bolje, da gre napadalec na, na stran 5. Zakaj je bolje? Zato, ker blokade petic, višjih, močnejših rodilcev so pa običajno boljše od športnika. Drugič, petice težko prevzemajo, še kak detajl bi našel. Se pravi, napadalci raje na stran 5 mi pa dogovorno jasno smerjamo na stran štirje in imamo tu dogovorjeno prezemanje, kadar je naš štirje hitrejši, lažji itede Se pravi, prezema neko drugi način, pri podvajanju je možnosti več, čiriste videli, se pravi, tretji način, kako braniti odličnega štrterja, tako imenovano podvajanje, dubliranje, čiriste videli en način z X3, ki ne sledi svojemu, ampak skupaj z X2 izvede ali z X3, če smo prevzeli, izvede tu podvajanje. To je ena od možnosti. Druga od možnosti je, sigurno, da, da X4 in X2 izvede ta podvajanje da ste tu zdaj x4, x2 in da x5 rotira na štiri, da x3 kontrolira dva igralca, x1 pritisne na podajo, se pravi, žoga je tu, to je način, ki ga Jasenković je obor zagovarjal, se pravi, vedno malo puščamo igralca, ki je na kontrastrani, zakaj ti tu zdaj podvajamo, dvigni na roke, težko je podati x3 se postavi korak not v raketo in brez problema kontrolira dva igralca. Nekdo počasno podaja čest, lahko še vedno presek, to je način, ki ga jaz zagovarjam. Smo na vsak način, pa kakšen kol način, že v situacijah, ko vi rabite, ko vas nasprotnikov strelec ogroža, ubija, morate poseči za tem orožjem, morate imeti pripravljeno Orožje je tudi na način. Je tudi način, da lahko ena, tisto, kar sem prej omenil, kot Hulk from the top, da v trenutku, ko prideš šuter ven in ga X2, recimo, sledi, da ena takoj dobri in potem X3, ki je tukaj, kontrolira dva igravca. Se mal više pomakni, bližje te podaji in, če gre žoga čez od trojke, sprinte na tega igravca. Se pravi, iz teh opcij je več. Tisto, kar vam jaz hočem povedati, je, da ni važno, katero opcijo boste vi postavili, ampak vi morate imeti to tretjo opcijo, držanja, pokrivanja odličnih streljcev na repertuarju. Tisto, kar morajo imeti, po mojem, dobre obrambe na repertuarju tudi je. Že v regularnem delu, ko igramo normalno, močmo žal obrambo, še posebej pa v nekih situacijah, ko smo v slabšem položaju in ko zgubljamo, ko moramo igrati riskantne, ko moramo večji pritisk izvajati, ko moramo na vsak način prid v posege žoge, da bi naredili preobrat igri, je tako imenovana blizu ali dead situacija, v močmo žal obrambi. Pravi, zidejo, kjerkoli je napadal, da ga enostavno samo silimo, da pritiskamo, da potroši dribling in potem z glasom blizu raširimo obrambo, tako ne dovolimo, da se raširi. Takoj, ko potroši napadalca na poziciji 1, 2, 3, 4, kjerkoli, ko potroši dribling, z glasom damo znak, se raširimo. In na vsak način že skušamo. Res je, kad podara. Ne izbijati igraču v žogo iz rok, tu delamo faule, ne izbijati droblerja toliko, to ni najboljša obramba. Danes so vsi, ker se vsi treniramo, je. res teh slabih, bolj hendlare je bolj malo, veliko je igravcev, večina igravcev zelo dobro v zunanjih obvladah to vodenje, tako da je veliko boljši način zaostavi droblerja. In potem maksimalno pritiskati. Na njega, da ga prisiliti, na počasno podajo, in sekat podajo. Ne izbija čovko iz rok. Dobri teneri danes igravcem govorijo: ne poskuši ukraditi. Recimo na Pikerolo, kar sem prej pozval v medij, da danes veliko gledam, da naše bodi si 4-5, ker največje obrambe na Pikerolo je z harčom, agresivnim izskakanjem. Najnavečja napaka, ki jo delajo centri, ki skačajo, je, da z roko skušajo izbič žogo in delajo pri tem čuda falo. Tebo x4, x5. Jaz rečem, edino eno stvar ne smeš, ne smeš ukradti ribnik. Ne smeš niti poskusiti izbič žogo napadalcu, ki driblja to na piko. Se pravi, x4, x5 ne sme niti poskusiti, da bi izbil žogo dribljero. Zakaj? Zato, ker vemo, da se v večini slučajev konča ta stvar. In tu delajo obrambni igravci grozno veliko glupih fag. Tvoje je, da ga presenetiš, skočiš na linijo driblinga, zdvigene roke, s tem ga prisiliš, da odskoči, ga odbiješ, s temi tvojimi dvigene rokami bo sprečal hitro podaj v globino. Ali, če imaš ti te svoje dolge roke dvigniti, bo moral podati počasno podajanje, to je optla ali lobano, ki jo mi sekamo. Naš sistem rotacije je, samo čakamo na počasno podajanje. Ne moremo obraniti hitro, direktno podajanje. Zato ti ne smeš ukraditi, ampak moraš ga odbiti in zdvigati z rokami in spreči direktno podajanje. In jasno, kar mora. Drugi gradnik, to je X1, X2, pri tem. Zopet, znat je, da v situaciji, ko je x5 naredel poslu, dvignil rohami, ga odbil, jasno v tem času naš xena gre za, se s svojim glasom, za x5 in trenutko, ko naš xena prihaja, prihaja z dvignjo rohami, kaj ti naš x5 se vrača in zopet je isto pravilo. Roke od xena mora biti gor, naloga je edina, ki ima Preči direktno podajo, prisiliti napadalca, da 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 počasno od tal ali lobano, kajti naš X5 ima zamudo, lobano podajo, zadožena rotacija ali ste iz te ali z one strani, kako je to razdeljeno. Počasno podajo, lahko se ka, tu ta, tu ta, vsi. Se pravi, tu so detali uločilni. Na vsak način, pa kot sem, sem hotel povedati. Je da je delo rok tu zelo važno, oziroma, morate vi dati igravcem pri teh obrambnih stvarcih izredno precizne informacije. Oziroma, tiskar sem rekel, mene posebej moti, ko naši vaši centre izkačajo in skušajo napadalce in delajo čude, faulov s temi rokami. In tiskar sem rekel, vi mu morate jasno pravilo dati. Majstore ne želimo, ne smeš ukradnjo žoge. Ti dvajset boš ukradel on moj meter osemdeset žogo malo morgen na rjavoš pa klub faule ima dva prosta meta in ker mi tekmujemo tu, kdo bo metal več prosti meto kajti kot sem rekel na začetku tekma je tu tekmovanje, kdo bo metal več prosti meto kajti meče me jih osemdeset posto iz igre pa pedeset In jasno, da se vsak prosti med lahko sprevrževa tisti detajl, ki prevaga na tekmi. Dejansko pa tiskar vse skupaj bi rad povedal: to, da kar se tiče teh indualnih in kolektivnih taktičnih rešitev v obrambi, tu ni dobre, pa slabe taktike. Tu ni, ah, letos je to moderno, pa to ne. Med. Tu ni dobre, slabe taktike je pravilno izbrana taktika glede na to, kaj vi imate. Ali kad sem pika roll razdaljil, v kuki imate počasnega tromba centra, ki slabo izkače, ki je prepočasno, lahko pa dobro parira, ima dobre roke in lahko parira, bejka oprodoro, potem jasno vam ne bo igralo branbo na pika roll, a izkaka nek je ta grad slabo izkačil. Če imate centra, ki ne more prevzet, je prepočasen in ga potezi z lahkoto, zeleni igralci, na katerega ga predam, ne morete tako postaviti obrambe. Nekaj nam to zaniktira ekipe to dela, jad, one ekipe to delajo zato, ker njihov center izlogi bil iz lahkoto pokrije tudi zeleni igralca. Se pravi, ni dobro im slaviti takti, je pravilno izbrana, vidim na to, kakšne igralce imate na posameznih pozicijah, tudi kakšen rezultat imate, kot smo že rekli, kot zgubljamo, Moramo iti risantno, moramo podvajati. Tako na Pikaju, na Poplu, podvajati, prisiliti, da lahko čopi v krst, lehe koš, tako delamo preobrat v igri. Poskušajte gojiti in zgoljiti zmagovito obrambo, to je obramba, ki ima bogate repertoare, veliko opcij, ker igravci imajo v glavi, aha, če ne moramo braniti tega side picker rola na tak način, eh, imamo B opcijo, imamo C opcijo. Siko igravci čutijo, da, da imajo vedno odgovor, da imajo obramba odgovor, če nasprotno nekaj dobro izvaja, pa vidimo, da mi z A varianto ne uspevamo, Če igrajo se ve, aha, se imamo B-varijanto, potem ti igrajo se hitro, verjamem vam, da ta tekma kljub temu, da se mogoče ni dobro začela, še vedno ni izgubljena. Če nimate te B-C-varijante, če vas celo tekma nekdo da vi za neko igro po globini ali z nekimi zaporednimi blokadi za šuterje ali z neko pick-all igro, ki vi nimate odgovora, potem je težko. Ker igravci enostavno vejo, da se vse drugače ne znamo. Mi imamo, ok, sto krat so nas zajebali na, na piku, se pravi, tu je vaša vloga odločena. In kot sem rekel, razvijajte, zabeležite si, če ste kaj odnesli od tega le predajnega mojega, razvijajte pri obrambnih igravcih ponos. In ko te posamezniki razvili ponos, da se ne dajo, bo kar naenkrat cela vaša ekipa ponos, imela pri vzgojenem ta ponos, da se ne bojijo dal. Če ne druga, bojo prekinjali mladar. Ko zgublejo, igrali vršni oštro, na meji in tako naprej. Dobri igravci, dobri obrambni igravci, ko zgublejo, jasno, zgublejo tudi naši živci, igrajo še bolj grobo, še bolj ostro. Slabi. Enostavno stojijo, pa gledajo, in potem iz deset, pade na dvajset, ker nismo prizgoljili tega ponosa, da se enostavno ne dajo. Če ne, če ne gre, milo, proba silo. Razvijate ta ponos, in povrnali se vam bo, kaj ti naenkrat bo vaša obramba postala zmagovita obramba. Izvolite, če imate kakšno vprašanje. Ne, hvala vam, vidimo se drugo leto.